Dobar dan, dragi gledalci našega kanala. Predstavljamo si Jezusa Kristusa pred Poncijem Pilatom. Se poznate ta dogodek. Judje so Jezusa tožili Pilatu, da se je delal judovskega kralja. Pilat ga je vprašal, torej kralj si. Jezus, stoječ pred Pilatom, strnjevo krono na glavi, ves razbičan in zapljuvan, potrdi, tako je, kralj sem, toda moje kraljestvo ni od tega sveta. Vemo, da je Jezus pogosto govoril, da se je približalo Božje kraljestvo. In v to Božje kraljestvo smo na nek način že vstopili s svetim krstom in skušamo živeti v povezanosti z njim, v njegovi cerkvi, z vsemi ljudmi dobre volje in tako naravnavati svoje življenje k lepemu krščanskemu življenju. Pa vemo, da je to življenje zagonetno, veliko krat zaskrbljujoče, za marsikoga se zdi nerešljivo, pa vendar je potrebno gledati na življenje z večjih plati. Angleški znanstvenik dr. Ward je pisal eno pomembno študijo, pa ga je hčerka pri delu neprestano motila. Ta dobri 6-letni otrok je kar naprej prihajal k njemu v sobo, pisalni mizi, pa spraševal to ono, pa ni vedel, kako bi se rešil, da bi vsaj nekaj časa imel mir, da bi lahko zaključil to svojo nalogo. Pa je iz starega atlasa iztrgal prvi list, na katerem je bil zemljevid sveta. Raztrgal je ta list na dokaj drobne kostce in dal hčerki. Pravi, glej, sestavi ta zemljevid, sestavi svet. Pa je odšla v svojo sobo, on pa je mislil tako, za kakšne urca ali dve sem si jo znebil, bo imela dovolj dela. Toda kmalu pride nazaj. Sem že, ja kako si uspela tako hitro sestaviti svet. Prav gledala sem na zadnji strani sliko moža in sem tako sestavljala in je bil sestavljen v svet. Simbolična prispodoba. Vemo, da je na tem svetu veliko hudega, veliko trpljenja, veliko motečih stvari. Pa bi želeli rešiti vse tako, da bi bilo prav, da bi bili ljudje vsaj večina zadovoljni, da bi zavladala poštenost. Če hočemo to doseči, je potrebno gledati na moža, ki je pred Poncijem Pilatom strnil krono na glavi, na Jezusa Kristusa, ki nam daje norme za naše življenje. Trije fantiči so prišli pred Janeza Boska, tega vzgojitelja mladine, in ga popraševali, naj jim pove številko, ki bo zadela na tomboli. Pa je kar kratko rekel, ja, igrajte na številke 5, 10 in 14. In potem je razložil, 5, to je 5 cerkvenih zapovedi, 10 božjih zapovedi, 14, 7 telesnih in 7 duhovnih del usmiljenja. Tega se držite
in boste zadeli življenjsko tombolo, tisto srečo, ki si jo ne da naučiti v šoli, tisto srečo, ki jo lahko resničujete z spolnjevanjem teh številk, ki sem vam jih povedal. Znan misionar Peter Arupe, Španec po rodu, je bil na Japonskem in kot katoliški duhovnik univerzitetni profesor v Tokiju. Mnogi njegovi kolegi so se zanimali zanj. Bilo je pravzaprav nekaj izrednega, da ta tujec, pa še duhovnik, predava na univerzi, Tokijske univerze. Pa posebej eden se je živo zanimal tudi za njegovo vero, njegovo prepričanje. In pater Peter mu je razlagal vse od začetka, od stvarjenja sveta, pa do odrešenja in do poslednjih dni. Več mesecev sta se ob večeri srečevala in pater je razlagal kolegu in razlagal. In ko se mu je zdelo, zdaj pa sem povedal vse bistveno, mu to tudi reče tako, zdaj vse veš o moji veri, zdaj je pa na tebi, da se odločiš. In kolega mu reče, veš, tvoje govorjenje me ni prepričalo. Kar potrt je bil pater Peter. Ampak prosim pa te, mu reče kolega, če bi me hotel krstiti. Jo, kako, če praviš, da te moje govorjenje ni prepričalo, zdaj pa prosiš za krst, hočeš biti kristjan. Ja ponavljam, tvoje govorjenje me ni prepričalo. Prepričalo pa me je to, da ti živiš tako, kakor govoriš. Da v ozadju ni zvijače, ni slabih namenov. Ja, je že tako. Besede so zgovorne, so mikavne, so lahko lepe in čudovite. Nekaterim je dano, da so sjajni govorniki, sjajni profesori. Toda najpomembnejše pa je, da človek živi po svojem prepričanju. Da živi tako, da je vidno v vsakdanjem življenju, da ni sebičen, ampak da naravnava svoje sposobnosti, svoje moči in svoje znanje k temu, da drugim pomaga, da druge osrečuje. Tako je nedelja Kristusa Kralja, nedelja tudi vseh nas, ki pripadamo temu kraljestvu, vseh tistih, ki hrepenijo po tem, da bi spoznali globine lepega krščanskega življenja. In se zahvalimo Jezusu Kristusu za njegovo kraljestvo, ki ga uresničuje, ne s prelivanjem tuje krvi, ampak s prelivanjem lastne krvi, saj je šel prostovoljno v smrt za naše odrešenje. In ne samo to, smrt je premagal, vstal od mrtvih in živi. In hoče, da tudi mi živimo, živimo v veselju, medsebojnem prijateljstvu. Tako naj bo vsak dan našega življenja.